Gospod Jurša, nekdanji predsednik je SMC, Miro Cerar je iz... Gospod Miro Cerar je izstopil iz stranke in tudi pozval... No, povejte. A lahko hoče kdo na mikrofon? Dobro, se pravi, gospod Miro Cerar je stopil iz stranke SMC, pravi, da ne more biti častni predsednik stranke, ki ni častna in poziva tudi vse poslance, naj glasujejo po svoji vesti. Kako to komentirate? A to kaj spremeni pred jutrišnjim glasovanjem? No, jaz mislim, da ta zadeva ne spreminja stvari pred glasovanjem jutri. Jaz obžalujem, da je gospod Miro Cerar stopil iz stranke, ampak to je njegova legitimna odločitev. On se je tako odločil in ta korak, ki ga je napravil, ga je verjetno tudi dobro premislil. Desusu se pravi, ostajete na stališču, da boste podprli mandata? Mi bomo jutri dali 5 glasov za novega mandatarja. Se pravi, še vedno mislite, da je to častna stranka? O časti stranki ne bom razpravljal, to si naj sami med sabo uredijo. Jaz pripadam pa še neki drugi politični stranki in za našo stranko lahko rečem, da je časno. Lahko poveste imena, morda imena, no, vseeno o kandidatih za ministre, torej dve ministrstvi, lahko potrdite, gospod Gantar? No, ta zadeva že kroži v javnosti nekaj časa. Jaz je ne bom spreminjal, ker verjetno tako stoji, kot je. Zakon o vojaški dolžnosti boste podprli seveda? V tem trenutku se na to vprašanje ne bom odgovoril, je pa res, da smo mu tudi v naši stranki imeli to že v programu za 10. kongres stranke, ki je bil pred 3 leti.